V Evropski uniji začenja resna debata o bodoči kohezijski politiki. Najprej smo se v odboru za regionalni razvoj odločili, da gremo na teren in pogledamo uspešne projekte in z tistimi, ki te projekte tudi izvajamo, ugotovimo, kaj je mogoče potrebno spremeniti in kaj so tiste nujne naloge, ki jih je treba na regionalnem nivoju narediti tudi v prihodnje. Zagotovo je ena od ključnih ugotovitev, da sredstvo za kohezijsko politiko ne smemo zmanjševati, prioritete bodo druge in ena izmed velikih prioritet je zagotovo tudi odpravljanje posledic velikih elementarnih nesreč, ki so povzročene strani klimatskih sprememb in tudi v naši Sloveniji smo bili letošnje leto deležni velikih poplav. Drugo pa so izzivi povezani z demografskimi spremembami, z tem, kako ohraniti razvoj tudi na podeželju, da se ne razvijajo samo mesta, sodelovanje podeželja in mest. Ključna nit vsega tega razvoja pa je predvsem, kako Evropo na nek način ozeleniti in po druge strani tudi izpeljati reforme na področju digitalizacije in na ta način omogočiti dolgoročen razvoj vseh regij, ne samo tistih, ki so že danes zelo razvite.